Dobro večer, lepo pozdravljeni na današnji predstavitvi knjige Slovenski biografski almanah 19. stoletja. Tale otvoritveni govor bi morala imeti seveda urednica, doktorica Mateja Ratej, ki pa je danes ni tukaj iz verjetno najbolj običajnega razloga zadnjih časov, da ne rečem let. Tako da vas prisrčno pozdravljam in bom v njenem imenu prebrala nekaj besed, ki nam jih je sicer namenila za ta dogodek. Zbirka biografskih študij v pričujoči monografiji je po eni strani znanstvena poglobitev dela novega slovenskega biografskega leksikona, ki ga izdaja ZRC SAZU, hkrati pa zaradi kronološke zamejitve in enakovredne osredotočenosti na gospodarske, politične, kulturne in druge kontekste Slovenski biografski almanah 19. stoletja z bogatim spektrom individualnih in kolektivnih mentalitet slika prostrano kulturno-zgodovinsko krajino slovenskega prostora v dolgem 19. stoletju, ki se je simbolno zaključilo s Prvo svetovno vojno. Ob zasnovi monografije je bila osnovna uredniška ambicija, da bi tako posredovane biografije različnih avtorjev s področja humanističnih in družboslovnih znanosti razgrnile slovensko zgodovino 19. stoletja, neizogibno pa tudi prvih desetletij 20. stoletja, saj življenj osebnosti in odzvanjanja obdobja v njih ni mogoče numerično odrezati, bolj prepričljivo od sintetičnih zgodovinskih pregledov. Ob izidih monografij o osebnostih, ki izhajajo v okviru biografskih študij zbirke življenja in dela, se ob človeško razumljivem čustvu užaljenosti, ki mimogrede izvrstno ilustrira živo povezanost generacij v času in prostoru, bolj ali manj redno pojavlja zahteva po določitvi posebnih kriterijev za uvrščanje osebnosti v monografije, zato ni odveč ponoviti, da v biografskih študijah tovrstno matematično razvrščanje ne more biti sprejemljivo, saj smo družboslovni in humanistični znanstveniki dolžni posredovati vedenje o tem, v kako skrajno družbeno destrukcijo je v času Druge svetovne vojne in po njej pripeljalo natančno oblikovanje kriterijev za razvrščanje ljudi. Razen tega smo lahko avtorji in avtorice slovenskega biografskega almanaha 19. stoletja dosegli ključno poglobitev v obdobje ravno z obravnavanjem osebnosti z najrazličnejšimi poklicnimi, socialnimi, ideološkimi, spolnimi, nacionalnimi in drugimi identifikacijami. V 19. stoletju se je na Slovenskem skupaj z razvojem nacionalne misli in zavedanja začela vidneje krepiti tudi želja po biografiranju družbeno izpostavljenih posameznikov. Za razliko od starejših dob, ki niso dajale enakega pomena kronološkemu zaporedju za posameznika ključnih dogodkov od rojstva do smrti, zlasti iz nižjih socialnih slojev, so od 19. stoletja naprej viri, ki so pomembni za pisce biografij, številčnejši in bogatejši. Šele s tem pa biografije lahko zaživijo kot pripomoček za razlago dobe. Čeprav je bil uredniški kriterij za uvrstitev v knjižni nabor edino le ta, da je izbrana osebnost glavnino ustvarjalnega življenja preživela v 19. stoletju in je o njej na voljo dovolj arhivskih podatkov za oblikovanje verodostojne biografske študije, med obravnavanimi pogosteje nastopajo osebnosti z konca 19. in začetka 20. stoletja. Pozoren bralec bo opazil tudi, da smo skušali osebnostim, ki so zaradi svoje nemške usmerjenosti ali slovenske nacionalne mlačnosti po koncu življenja zdrsnile v brezno kolektivne pozabe, sleči ogrinjalo nacionalnega odpadništva ter jim vrniti mesto legitimnega in tvornega delca v času in prostoru, ki so ga naseljevale. In nenazadnje bo bralec opazil še, da so se v 19. stoletju ženskem na Slovenskem javno uveljavile zlasti v šolstvu, a tudi, da se je dejanj prodornejših posameznic, če niso bila tako imenovana narodnobuditeljska, zlahka oprijel status ekscesa. Kratko preletimo še v monografiji predstavljene osebnosti in avtorje, avtorice.
Urednica Mateja Ratej je prepričana, da gre prav njim največja zahvala za obstoj monografije, pri kateri so vsi sodelovali edino le na pogon lastne raziskovalne predanosti, zavzetosti in ustvarjalnosti ter mimo kakršnihkoli projektnih zvez oziroma zavez. Torej, kdo so avtorji in avtorice? Prvi prispevek podpisuje dr. Matjaž Gahornik in sicer predstavlja Henrika Adama grofa Brandisa, lastnika Mariborskega gradu. Naslednji prispevek je prispevek doktorice Daše Ličen o Isabel Burton, ki je bila pustolovka, pisateljica, daljše obdobje je živela v Trstu. Doktorica Aleksandra Gačič piše o Ferdinandu Dominkušu, ki je bil štajerski politik. Dr. Jurij Perovšek predstavlja Milana Jakliča, filozofa, prevajalca in urednika. Doktorica Marjeta Ciglenečki piše o Alojzu Kazimirju, ptujskem slikarju. Doktorica Jerneja Ferlež predstavlja rodbino Kifman, predstavniki te rodbine so bili lastniki mariborskega gradbenega podjetja. Dr. Andrej Rahten piše o Karlu Klunu, ki je bil kranjski politik. Doktorica Mojca Šorn pa o slikarki Ivani Kobilci. Tone Partlič predstavlja Alojza Krajgerja, pisatelja. Jaz prej se nisem predstavila, se opravičujem, Katja Mihur Koponiš, pa predstavljam rodbino Kremenšek-Boršnik, ki so jo sestavljale meščanske in kmečke gospodinje. Magistra Andreja Rakovec predstavlja slikarja Matevža Lankusa, Bojana Bajec in Silva Bandelj pa igralko Velo Nigrin, ki je delovala tudi v Beogradu. Dr. Sašo Dolenc piše o fiziku elektrotehniku Jozefu Štefanu, magister Jurij Maček pa o Avgustinu Stegenšku, mariborskem duhovniku in umetnostnem zgodovinarju. Doktorica Vlasta Stavbar predstavlja Antonijo Štupca, mariborsko učiteljico, doktorica Mateja Ratej pa Konstanco Tofan, begunko iz Bukovine v današnji Ukrajini. Zadnji prispevek pa podpisuje doktorica Vesna Leskošek in sicer piše o Mariji Vesner, ljubljanski učiteljici in ustanoviteljici Mladike. Doktorica Mateja Ratej je nas tri povabila, da predstavimo osebnosti, o katerih smo pisale, in najprej bi predala besedo doktorici Daši Ličen, ki bo, kot že rečeno, predstavila Isabel Burton. Hvala. Moja izbrana historična akterka se na prvi pogled nekako ne umešča najbolje v ta almanah, pa vendar je v bistvu njena življenjska pot in njena potovanja, še zlasti zadnji 20 leti, sta tako prepleteni z območjem, ki je danes del Slovenije. In če začnem z epizodo, ki sem jo izbrala kot en oris iz njenega zelo pestrega življenja, ki je pa vendar to življenje izredno zaznamovala, moramo buditi spomin na nek jesenski dan leta 1890, ko je ta Isabel oziroma Lady Burton, kot so jo ponavadi imenovali, s pomočjo svojih slug na vrtu vile Gozlet v Trstu, to je v bistvu nad mestom, ta vila še danes obstaja, ima en tak krasen razgled na Trst, in je se na tisti dan odločila, da bo za hišo naredila ogenj in v bistvu v tem požaru zažgala vse ostanke, ki jih je zapustil njen pokojni mož, raziskovalec in pisatelj Richard Burton, oziroma bolje znan kot Sir Burton, rojen leta 1821 in je umrl leta 1890. In to je prav tisti Burton, ki je prevedel prvi Kamasutro in 1001 noč in kopico enih knjig, ki so danes v bistvu izredno znane. Je pa bil on prvi, ki jih je v bistvu uvedel v ta evropski svet. No in k temu sežigu moževe zapuščine je Isabel vodila goreča želja, da bi ohranila soprogovo dobro ime in v bistvu izbrisala kakršnekoli ostanke, ki bi komentirali krščanstvo, homoseksualnost in nekatere druge spolne prakse, ker je v bistvu njen partner bil znan kot zelo glasni Burton, si je ona želela ohraniti njegovo ime čisto
Njen moralni kompas je v bistvu v tem času ostal neodziven na zelo visoke denarne zneske, ki so jih ponujali za njegova besedila, pa tudi neodziven na številne kritike, ki so se po tem dogodku zgrnile nanjo. Torej, ker je zažgala vso to literaturo, ki bi danes nedvomno bila dragocena, je morala poslušati veliko graje. No, in ta dogodek izpričuje dve Izabelini karakterni značilnosti, ki se zdita na prvi pogled kontradiktorni, pa sta vendar ključni za razumevanje njenega življenja, in sicer po eni strani moč, da je drugače od večine svojih sodobnic zavzemala lastna stališča in ubrala zelo nepričakovane poti, obenem pa je bila vse skozi zelo naklonjena svojemu soprogu in s tem partnerskemu odnosu. Več desetletij je namreč preživela v njegovi senci in on je postal nek simbol v bistvu viktorijanskega meščanstva, ali mu to nikoli ne bi uspelo, če mu pri tem ne bi zavzeto pomagala Izabel. No, in če začnem zdaj na začetku, je v bistvu Izabel izhajala iz ene plemiške angleške družine, ki je bila katoliška. Rodila se je leta 1831 v Londonu in otroštvo preživela v razkošnem domu, ki je bil poln otrok, imela je več bratov in sestra. Njene izobrazbe pa starši niso prepuščali na ključju, več let je preživela v elitnih šolah. Anglijo je prvič zapustila pri 19 letih, to je bilo leta 1850, ko so se starši, zato ker so želeli prihraniti nekaj denarja in v bistvu uživati v malo milejši klimi, se preselili na bližnjo francosko obalo. Tukaj je že leto kasneje, leta 1851, prvič spoznala svojega bodočega moža in ob tej priložnosti naj bi svoji sestri in veliki prijateljici oznanila, da bo ta skrivnostni Richard nekoč njen mož. Ampak iz teh srečanj se takrat ni izcimelo prav nič. Že kmalu se je Izabel, ki se je takrat še pisala Arundel, s parnikom vrlina v London, kjer je kot najstarejša sestra imela veliko zadolžitev. Ne samo, da je skrbela občasno za mlajše sorojence in sorojenke, ampak tudi morala upravljati vse to, kar je bilo del tedanje plemiške etikete. Naprimer, dobrodelnost je bila nekaj, kar je zapolnjevalo njene popodneve. V času Krimske vojne, ki se je začela ravno takrat, je večkrat neuspešno kandidirala za mesto medicinske sestre pod okriljem znane Florence Nightingale, ampak i to ni uspelo, ker naj bi bila premlada in potem je s prijateljicami vzela stvari v svoje roke in se podala v najsiromašnejše dele Londona, da bi kar na licu mesta pomagala vsem pomoči potrebnim, kar je za tiste čase bilo precej nenavadno, še zlasti za plemiška neporočena dekleta. No, leta 1856 se je Richard vrnil v London, pravzaprav se je ta čas boril v Krimski vojni in takrat sta se njuni poti znova prekrižali in sledila je zaroka, ki pa je dolgo ostala tajna. Njeni starši namreč taki zaroki niso bili naklonjeni, Burton je bil v njunih očeh prereven, poleg tega sploh ni bil katolik. Za nameček je pa o njem krožilo veliko govoric, ki so zbujale dvome v njegovo krščanstvo in njegovo moralno držo nasploh. Bil naj bi brez povodov miselen. Tako. Burton je zaradi službenih zapletov kmalu za dalj časa zapustil London, kar je ta par postavilo pred preizkušnjo, a je v tem času, ki je na začetku se zdelo, da bo kratek, da bo trajal nekaj mesecev, kasneje je trajalo to več let, se je Izabel tudi sama podala iz Londona in šla na eno potovanje po Evropi, Francija, Italija, Švica in tako naprej. Vrnila se je leta 1859, ko se je tudi Richard vrnil iz Zanzibarja. On se je vrnil v London kot v bistvu že zelo znan raziskovalec, obenem pa je za njim bila neuspešna vojaška kariera in z njim je prišlo tudi veliko govoric, ki sem jih že omenila, ampak Izabel vse to ni odvrnilo od želje po poroki z njim. Takrat sta končno spregovorila o zaroki tudi javno, a se njeni starši niso strinjali z odločitvijo. Nekaj časa sta se spogledovala z begom, a se Izabel ni odločila za ta korak. Kasneje je on ponovno odpotoval in ona je bila nekaj časa sama, bila je bi tudi v tem obdobju blago depresivna. Posvetila se je učenju gospodinjskih veščin in končno, ko se je Izabel
ko se je Richard vrnil, se je odločila za to, da se bo z njim poročila, ne glede na to, kaj bodo njeni starši rekli. In tako je leta 1861, torej Izabel je imela takrat že 30 let, sledila poroka. Njeni starši so se kmalu otoplili, torej po poroki so se začeli z njeno odločitvijo strinjati in naj bi celo njena mati kasneje razvila neka topla čustva do Richarda. Torej, po besedah Williama Henrya Wilkinsa, to je avtor njene kasnejše biografije, se je v bistvu s poroko njeno življenje zares začelo. Mogoče nekako nepričakovano, večina njenih sodobnic je po poroki naletela na eno ustaljeno, monotono življenje, medtem ko se je za Izabel takrat začelo služba. Prvo je delovala kot moževa tajnica, kasneje je v bistvu kot nekakšna tesna sodelavka, celo partnerka in začela je tudi potovati. Že leta 1963 sta odpotovala na prvo skupno avanturo na Tenerife in Madeiro, potem sta šla na pot po Irski in tako naprej. Slišali boste, da je bilo teh poti še veliko. Izabel je bila po nekaj letih zakona odločena, da ne moreta živeti ločeno, kar sta do tedaj počela. Ko je bil Burton na svojih službenih poteh, takrat se je večinoma ukvarjal z diplomacijo, je ona ostajala v Londonu in to je delalo precej žalostno, zato je sklenila, da bo poskrbela za to, da Richard dobi ugodno pozicijo, kjer bi lahko sodelovala tudi ona, oziroma da bi ga premestili v kraje z bolj milim podnebjem, kjer bi lahko delovala kot njegova družica. In tako sta leta 1865 potovala v Brazilijo, kjer sta živela več let. Tam sta opravila tudi več ekspedicij, naprimer v notranjost Brazilije in kot Evropejci odkrivala kraje, ki jih v bistvu Evropejci še do takrat niso videli. In to sta tudi skrbno beležila, tako ona kot on v svoje nekakšne etnografske notice. Po Braziliji sta pripravljala v Londonu objavo njegove knjige o notranjosti Brazilije in k tej knjigi je prvič predgovor napisala tudi sama. In ob tej priložnosti, kar se je meni zdelo zelo zanimivo, izrazila nestrinjanje z nekaterimi moževimi verskimi in moralnimi idejami, še zlasti z njegovimi opisi katoliške cerkve in citiram, nenaravne in odbijajoče poligamije. No, potem sta še nekaj časa ostala v Londonu, ona še naprej vse skozi skrbela za njegovo delo, za njegov sloves, ga po potrebi goreče branila, tudi za finance skrbela ona in v lokalnem časopisju opozarjala na njegove dosežke. Kasneje je bila spet zelo uspešna in v bistvu je ona tista, ki je poskrbela za to, da sta leta 1869 odpotovala v Damask, kjer je Burton postal konzul. In to naj bi bila njuna najlepša leta. V tem obdobju je bil njun vsakdan sestavljen iz prepleta orientalskega in zahodnjaškega načina življenja, če lahko temu tako rečem, in po njenih pričevanjih sta v tem izredno uživala. Ker je bil Richard poliglot, se je ona skušala kosati z njim in se vse skozi učila novih jezikov in tudi tukaj je bilo tako. Poleg tega je njun dom rada polnila z živalskimi prijatelji. V tem obdobju sta imela vsaj ducat nekih živali doma, s katerimi sta živela. Niso bile samo zunaj, ampak tudi v njunem domu. To je v bistvu en tak meščanski začetek hišnih ljubljenčkov, ki jim je bila ona nadvse predana. No, leta 1871 so zaradi številnih konfliktov se avtoritete, oziroma bilo je odločeno, da morata zapustiti Damask in sta spet pristala v Londonu, rahlo obupana, nista vedela, kaj bosta. Ta Richard je nekako zmeraj s sabo nosil težave, ona pa je skrbela, da bi se to zgladilo in v upanju, da bi dobila neko drugo lokacijo, ki bi bila zanimiva, sta čakala v Londonu. Ker se to potem ni zgodilo, sta morala privoliti na Trst, ki se jima takrat je zdel blazno dolgočasen in eno mesto, v katerem bosta umrla, kar je do neke mere tudi potem bilo resno. Tako sta leta 1872 odpotovala v Trst, kjer je Richard spet nastopil kot konzul in sta ustvarila dom v prostornem stanovanju v mestu. Prej sem govorila o vili, tja sta se selila šele kasneje. V to ogromno stanovanje v mestu sta v bistvu v stanovanju naredila salon in druge sobe, ki so bile del tedanjega plemiškega oziroma meščanskega življenja in v katerih so bili dobrodošli vsi različni prebivalci tega mesta, s čimer sta si zagotovila zaveznike med
Italijani, Avstrijci, Slovenci in drugimi prebivalci tega mesta. Pri srcu so jima bile občine, redno sta potovala na občine, vsaj 5-krat sta obiskala tudi Postojnsko jamo, pa Sežano, Lipico, Rogaško Slatino, Ljubljano, Dunaj in številne druge kraje. Ona dva sta bila zelo pišoča oba, tako da imamo ogromno virov in njunih vtisov teh krajev iz tega obdobja. Tudi sama je večkrat potovala in tudi v London, kjer je skrbela za njune knjižne posle. Leta 1875 je bila natisnjena njena prva knjiga. Naslov je imela The Inner Life of Syria, torej knjiga o življenju v Siriji. In kasneje, 4 leta kasneje, je išla njena druga knjiga z naslovom AEI, Arabia, Egypt and India. Prva knjiga je bila razmeroma uspešna, medtem ko se druga s to prvo ni mogla kosati. Ob tem je po drugi knjigi doživela tudi nesrečo, v bistvu je padla in si poškodovala tako noge kot hrbtenico in po tem padcu si Izabel ni več zares opomogla. Že ostarela sta oba v teh zadnjih letih svojega življenja velikokrat potovala v London, kjer naj bi bila veliko bolj razvita medicina in zdravstvo kot tako, tako da sta tam hodila na posege oziroma na sestanke z zdravniki. Večkrat pa sta obiskovala tudi toplice v notranjosti Habsburškega imperija. Ne omenila sem že Rogaško Slatino, ampak tu so bili tudi drugi znani kraji. V začetku leta 1983 sta se iz stanovanja v središču mesta preselila v to vilo Gozlet, ki je imela pogled na morje in obilo svežega zraka, kar je spet ena taka stvar, ki je bila tedanjemu meščanstvu izrazito pomembna, veliko svetlobe. Ampak kljub temu sjajnemu novemu domovanju sta si še vedno želela zapustiti Trst. Trst se jima je še vedno zdel dolgočasen. Smrt Richarda Burtona je žal nastopila preden bi se lahko upokojil in preden bi lahko zapustila to mesto. To se je zgodilo leta 1890. Za Izabel je bila, vsaj tako se zdi iz virov, ta izguba zelo huda. Njun tržaški dom je postal eno samotno bivališče, obenem pa je ta smrt naložila veliko dela, kajti poskrbeti je morala za veličasten pogreb. Richard je bil namreč sedaj eden izmed najpomembnejših prebivalcev Trsta. Pričevanja o tem pogrebu so zelo bogata, no, in tu naj bi bilo ogromno ljudi. Obenem je morala odbrati iz njegovih zapuščine tisto, kaj je nesprejemljivo in to je, kot sem na začetku omenila, nemudoma pristalo v plamenih. Ostalo je kategorizirala, poskrbeti je morala za selitev, poplačati vse dolgove in skleniti svoje sodelovanje s številnimi društvi v Trstu, kajti tudi ona je bila zelo vpeta v tržaško življenje in nazadnje preseliti njegove posmrtne ostanke na otok. Tako je šele leto kasneje v Londonu najela majhno stanovanje, majhno, spet verjetno za naše pojmovanja, okrašeno z orientalskimi elementi in spomini na soproga. V teh letih, ki so ji preostala, je potovala po otoku, preživljala čas v družbi podobno mislečih pripadnikov angleške elite in tudi občasno pisateljevala. Še naprej je skrbela za možev ugled in med drugim pripravila to zelo odmevno knjigo o življenju njenega moža, ki ima naslov The Life of Captain Sir Richard F. Burton. Ta knjiga je šla leta 1893. 2 leti kasneje je zbolela za gripo in tu je šlo v bistvu res samo še navzdol. Naslednje leto, torej marca leta 1896, je umrla v Londonu. Pokopana je bila ob Richardu v grobnici, ki sta jo oblikovala po beduinskem šotoru, ki ga lahko še danes vidite na londonskem pokopališču Mortlake. Tako, hvala. Hvala lepa, Daša. Če so kakšna vprašanja, bi jih mogoče pustili za konec. Zdaj pa iz Trsta prehajamo, se selimo v Ljubljano, čisti center, Mladiko, kjer je danes ministrstvo za zunanje zadeve, nekoč pa je bila šola. Kaj naj Vesna? Ja, in tudi iz tega zanimivega in pestrega življenja v zelo dolgočasno, monotono in v bistvu popolnoma neznano življenje. Z Matejo Ratej, ko sva se odločali, koga bi pisala, njen predlog je bil že na začetku Marija Vesner. Jaz sem imela pa do tega kar dosti velike zadržke, zato ker sem pisala že njeno kratko biografijo za
pozabljeno polovico, ja, pardon, pozabljeno polovico in sem komi da spravila skupaj v 2-3 strani, ne. In pa se mi je zdelo, da res ne morem pisati o nekom, o katerem nič ni. Po drugi strani se mi je pa zdelo, da je o njej treba pisati, zato ker je počela tako zelo pomembne stvari. In zares ni o njej skoraj da nobenih podatkov, o njenem življenju nič ne vemo, ne. Nič ni nobenih žgečkljivih zgodbic, nič zanimivega, nobenih korespondenc recimo, vsaj v rokopisni zbirki Nuka jih ni najti, tudi v arhivi so zelo skromni za podatke o njenem življenju, tako da je zares o njej sami nimamo kaj dosti zapovedati. Da se to strniti na stran ali 2. Zdaj, to, za kar je pomembna seveda, je to njeno zelo predano zastopanje pravice deklic do izobrazbe. In izhajajoč iz tega ven, šele lahko spoznamo njen pomen, pa tudi se znebimo nekaterih napačnih prepričanj o mladiki, ki jih imamo še danes. Rodila se je leta 1856 mami Uršuli in očetu Matiji. Mami so, to sem našla, recimo mama njena je bila Uršula, tudi to je bila ena taka napaka v slovenskem biografskem leksikonu, je bilo mami drugače ime. Smo šele potem odkrili, da je bila zares Uršula, in sicer kako, ker je bilo tej mami v reviji Zvonček, je bila ob njeni smrti objavljena pesem, in sicer pesem, ki je hvalila to žensko kot odlično mamo, dobro vzgojiteljico 3 odličnim hčerkam, in to so bile Ana, Josipina in Marija, vse 3 učiteljice. Mama je zelo zgodaj izgubila moža, skrbela sama za 3 hčerke, vse 3 hčerke izšolala, vse 3 so postale učiteljice, in to tiste prave učiteljice, nikoli poročene, živele so v celibatu, ki je bil za učiteljice zapovedan, nikoli ni bilo nobenih stranpoti, nič poročilo kakšnih ljubeznih zaljubljenosti in tako naprej. Skratka, vse 3 so bile zelo predane učiteljevanju. Tako je ona končala, ona je bila tudi ena izmed prvih diplomirank učiteljišča, in sicer je končala izobraževanje, mislim, da 1875. leta, ko je tudi dobila prvo službo v Kostanjevici, kar pove, ona je v Kostanjevici službovala 5 let, potem pa 8 let v Krškem, zelo je bila vpeta v to lokalno življenje, pove pa tudi, za koliko časa so ženske učiteljice morale iti od doma. Ona je bila rojena Ljubljančanka, vso sorodstvo je imela tukaj, pa vendarle je bila pripravljena iti kamorkoli za učiteljski poklic, tako kot mnoge učiteljice v tistem času. Ivan Lah je recimo zapisal, da jim ni bilo lahko, da te učiteljice, ki so končale učiteljišče, te prve generacije, tudi naslednje, recimo isto sem opazila tudi v zapisu o Elviri Dolinar, ki sem pisala v prejšnjem biografskem leksikonu, da so takrat, ko so prvič prišle v ta vaška nemeščanska okolja, mogle marsikatero požreti, ali kako bi temu rekli, ne, da so res naletele na veliko predsodkov o ženskah, ki so takrat bile zaposlene in si služile same kruh, ne. O tem je Elvira Dolinar tudi pisala, nikakor pa ne Marija Vesner, pa nikoli o tem nobenega zapisa. Šele potem je po 13 letih službovanja, to je bilo tudi to, ne, marsikatero zmerljivko, kljub temu, da so imele takrat zares samo za zakonom določenih 80% plače moških učiteljev, ne.
En vzrok, ki smo ga lahko našli v različnih arhivskih zapisih, je bilo to, da so moški pač rabili za kavarno in tobak, zato so si zaslužili višjo plačo. To, kar pa je bilo zapisano v teh virih v šolskem muzeju, je pa bilo predvsem, o tem je pisala Tatjana Hojan, je bilo pa predvsem prepričanje, da niso enako sposobne in da učiteljica nikoli ne more podati enako znanje enako vrednosti kot moški učitelj, zato je seveda tudi plačana manj, ne. Tako da so živele in recimo Tatjana Hojan je tudi pisala o tem, da so pa povprečno delale veliko več od moških učiteljev. Njihova pedagoška obremenitev je bila tudi do 6 ur na teden višja od moških učiteljev. Ampak saj pravim, to so zgodbe, ki jih tako preberemo mimogrede. O tem Marija Vesner nikoli ni pisala in se nad tem nikoli ni pritoževala. Tudi sama ni bila, vsaj jaz je nisem našla kot članice v prvem društvu učiteljic, ki je bilo ustanovljeno 1897. leta, prav zaradi teh popolnih nepravičnosti in teh slabih plačnih razmerij, tudi slabih pogojev dela, večje obremenitve in tako naprej. Ona ni bila, jaz se nisem našla v članstvu tega društva, tako da je na nek način je ta boj žensk za pravice nikoli zares ni zanimal oziroma v njem ni bila udeležena. Potem se je leta 1888 zaposlila na Slovenski mestni dekliški šoli, ki je bila potem nekaj let kasneje, kako desetletje in še nekaj, potem preimenovana v višjo dekliško šolo. No in takrat so se v njej prvič pojavijo zapisi o njeni aktivnosti. Ona je bila sicer vedno vpeta v okolje, v katerem je živela, tako v Krškem kot v Kostanjevici. Je bila zelo aktivna, recimo knjige je, tam je knjižnice obujala, imela recitale, zelo je za svojimi učenkami delala razne dobrodelne stvari in tako naprej, tako da je bila vedno zelo vpeta. Tudi donirala je veliko, ne, so prav zapisi o tem, koliko goldinarjev je dala kakšnemu društvu in za kakšne namene in tako naprej, tako da je veliko tudi donirala. No, prvič se je pa zares začela javno angažirati in izpostavljati, potem ko je prišla nazaj v Ljubljano in se popolnoma predala tej izobraževanju deklic. Ona je namreč mislila pa želela in na tem tudi delala, bila je prepričana, da je potrebno aktivirati deklice iz podeželja, deklice iz drugih koncev Slovenije, ki bi prihajale se izobraževati v Ljubljano, zaradi tega, ker je bila pač v Ljubljani izobrazba takšna, da so jo lahko dosegle. Ona je bila namreč prepričana, da morajo si dekleta zaslužiti, da morajo imeti svoj poklic, da morajo priti svojemu poklicu in biti samostojne in neodvisne, materialno neodvisne od koga drugega. Recimo v enem od izvesti je zapisala: prvo, kar zahteva hči od matere, žena od države in družbe, je izobrazba, ki premore do samostojnega, neodvisnega življenja. A drugo, kar zahteva žena in kar je mnogo večje moralne vrednosti, je spoštovanje njene individualnosti. To so bili zelo močni stavki za tiste čase, to je bilo napisano nekje na prelomu stoletja iz 19. v 20. stoletje in tudi kažejo na ta njena prepričanja, čeprav sama ni bila zares nikoli v ženskem gibanju, nikakor pa ni sebe istovetila recimo s feminizmom ali s čim podobnim, niti v ženskem gibanju ni bila prisotna. Imela je pa zelo trdno stališče v tem, da morajo ženske postati samozadostne na nek način, zato da lahko ohranijo svojo individualnost in tudi dostojanstvo. Ne smejo biti odvisne. No, in tako je nastala ta njena pot, ki jo je bila za ženske internate. To je bilo njeno življenjsko poslanstvo, ustanoviti ženske internate, v katerem bi lahko dekliške internate, v katerem bi pač lahko bivale deklice iz cele Slovenije in se izobraževale v Ljubljani in seveda te internati bi bili posvetni internati.
In tako je potem ustanovila skupaj z še nekaterimi učiteljicami, ampak pobudnica je bila ona in tudi prva voditeljica, prva predsednica Društva Mladika. Ustanovljeno je bilo, mislim, da leta 1906, če se prav spomnim, 1905 ali 1906. In nekaj let kasneje je ona zares uspela že z to svojo nalogo. Ustanovile so jo zato, da bi vršile pritisk, je nekje zapisala, da bi vršile pritisk na mestne oblasti, da bi vzpostavili ta internat in res je par let kasneje uspela in internat je bil tle na Gosposvetski ulici, Gosposvetski 8, če se ne motim, ja, Gosposvetski 8 v stavbi Glasbene matice. Že tretje leto je bilo tam 60 deklet, več jih pa niso mogli sprejeti, ker so bili prostori majhni in ni šlo, tako da so napeli svoje prostorske možnosti zares na maksimum in 60 jih je prišlo noter. Prvo leto 29, drugo leto nekaj čez 40 in tretje leto že 60. In to jih je seveda potem napotil k temu, da so šle naprej in da so iskale nove prostore in prišle seveda na idejo, da je treba zgraditi novo stavbo. In sicer so odkupile z društvenim denarjem, same so zbrale donacije, z tem doniranim denarjem so kupile zemljišče poleg realne gimnazije na Blajvalsovi cesti. To seveda nič ni imela občina zraven, mislim, mesto ni imelo nad zraven, one so zares ta denar zbrale, same odkupile to zemljišče in potem pridobile sredstva za gradnjo Mladike. Tako da je bila Mladika zgrajena izključno z napori Društva Mladika. Ta stavba, ki je zraven seveda Fabjanjeve stavbe, rumena, to je ta, v katerem je zdaj glavno ministrstvo za zunanje zadeve, ta rumena stavba, je bila potem namenjena internatu, zgradile so jo za internat. In že prvo leto je bilo tam kar veliko deklic, ki so hodile na šolanje v realno gimnazijo, zraven v realno gimnazijo. Sicer je bilo potem tako, da je v času vojne, do vojne je cvetel internat, imel je tudi zraven gospodinjsko šolo, ampak o tem ne bom, to je popolnoma druga zgodba, tudi zelo zanimiva, nekaj sem jo načela v svojem prispevku v knjigi, ampak podrobneje pa res ne bom šla v to. Imele so neke tečaje, gospodinjske tečaje, tudi neki tečaji so bili za učiteljsko doizobrazbo, nekaj tazga. Tako da so imele tudi samostojen denar, iz katerega so financirale Mladiko in seveda gojenke so plačevale. Tiste, ki so imele več denarja, so plačevale več, tiste, ki so imele manj, so plačevale manj, vedno so imele tudi neke donacije, neke štipendije za te deklice, ki so pač bile v internatu. Internat je bil krasen, zelo dober, ambicije so bile pri gradnji sicer velike, hotele so narediti celo bazen v pritličju, imele so zelo veliko spalnic, veliko nekih sob za koncerte, gledališke igre, sobo za konverzacijo recimo in tako naprej, tako da je bilo zelo zanimivo brati, kaj vse je bilo planirano, mislim pa, da bazena potem ni bilo not, imele so pa čudovit vrt tudi za Mladiko, ki je gledal na Tivoli in tja je tudi prišla kraljica na obisk v to šolo, takrat jo je sprejela tudi Marija Vesner, in skratka zelo taki lepi dogodki so bili. To je uspelo, potem se je zgodilo pa to, da so v času Prve svetovne vojne zasedli avstrijski vojaki ta internat. One so zgubile vse prihodke za 4 leta, gostovale so, deklice so potem gostovale v različnih šolah, pa spale na različnih mestih po Ljubljani. No in ko je bilo konec Prve svetovne vojne, one niso mogle več vzdrževati same
tega internata, zato ga je prevzelo mesto Ljubljana, takrat ga tudi zdrževalo, ona je pa potem ostala še vedno ravnateljica, skozi so si prizadevale, ves čas so si prizadevale, da bi dobile internat nazaj v svoje roke, ampak nikoli niso zbrale dovolj sredstev. Danes se je seveda na to popolnoma zgubil vsak spomin, celo v različnih leksikonih se govori o Mladiki kot o stavbi, ki je nastala v istem času, kot je nastala realna gimnazija in se popolnoma spregleda vloga društva Mladike pri gradnji tega. Jaz mislim, da bi bilo treba vsaj neko tablo dati na stavbo ministrstva, da bi se ohranil ta zgodovinski spomin, ker se mi zdi, da so bili te napori zgraditi stavbo, vzdrževati internat in tako naprej, zares neverjetni za tisti čas in to so počele takrat ženske same. Zdaj, ona se je pa, kot pravim, o njenem življenju nič kaj dosti ne vemo, upokojila se je po 46 letih delovne dobe, s tem, da ni hotela iti. So jo mogli kar malo potisniti ven iz realne gimnazije in tudi ven iz internata, ampak še po upokojitvi je ona še vedno, se njeno ime še vedno pojavlja kdaj v izvestjih ali pa pri kakih dogodkih v internatu, tako da absolutno ni nehala. Umrla je pri 94 letih in sicer je živela skupaj z svojima sestrama, vse tri so bile neporočene, vse tri učiteljice, na koncu so živele skupaj na Kolodvorski ulici 20 v Ljubljani. Sestre sta umrle 44 leta, ona pa 51 leta in po smrti je darovala stavbo v dobrodelne namene mestu Ljubljana in takrat sem pomislila, da bilo zelo, ker sem naletela tudi že prej v kakih arhivskih gradivih na te podaritve stavb in tako naprej, da bi bila to ena nova zgodba, ki bi jo bilo fino raziskati, kaj se je dogajalo potem z temi donacijami, ne. No in takole, samo tole bi vam za konec rada prebrala, kako so se poslovili od nje iz šole. Z vzgledno zvestobo, skromno in kot mravlja pridno je opravljala dan za dnem to svoje delo in svojo službo, tako da lahko trdimo z največjo mirnostjo, da je zadostila svoji nalogi, ki jo je prevzela docela po najboljši svoji vesti in najboljšem znanju. Skoraj nepregledno je število slovenskih deklet in žena, ki so bile v teh skoraj 50 letih njene gojenke, koliko od njih je danes v odlični življenjski poziciji. Mila usoda je hotela, da sedijo celo v krogu našega učiteljskega zbora učiteljice, ki so bile nekdaj njene verne učenke. 46 let njene učiteljske dobe pač pomeni nebroj truda, potrpežljivosti in rezignacije. In vendar smo prepričani, da se je gospa profesorica težko poslavljala od zavoda, ki mu je, lahko rečemo, posvetila vse svoje življenje. Mila usoda nakloni gospe profesorici krasen in presrečen življenjski večer, izvoli naj odnesti seboj z zavoda od nas vseh in od gojenk resnično zagotovilo, da ostane vsem nepozabna, njen duh, njeno delo, nje bitje in žitje bo tlelo in živelo v nas in v njenih učenkah. Tako so se z nje poslovili in verjetno je točno tako zares njeno življenje tudi bilo. Posvečeno popolnoma učiteljstvu, kot da njenega zasebnega življenja ne bi bilo. Zelo težko, moram reči, je pisati o nekom, ki ga ne moreš tudi intimno zagrabiti, o katerem v intimnem svetu zares nič ne veš. Ne? Njeno življenje je zagotovo bilo zelo težko, to si lahko predstavljam, ampak o tem lahko samo ugibamo. Tako da toliko, ja. Hvala. Hvala lepa za ta
dragocen prispevek zgodovini slovenskega šolstva, pa ne nazadnje tudi zgodovini mesta Ljubljane in tudi ta premišljevanje o tem, kako je res težko včasih napisati tak biografski članek. Tudi jaz bi se zahvalila doktorici Ratej, ker sem tudi jaz najprej imela neko, pravzaprav, jaz sem pa temu tudi res spremenila, pa ne zato, ker mi ne bi tista tema bila všeč, nekako še vedno bi rada pisala o Minki Govekar, ki je tudi bila učiteljica, zelo pomembna tudi predstavnica slovenskega ženskega gibanja, ampak takrat v tistem času sem ravno imela nek projekt, kjer smo preučevali, prepisovali študenti in študentkami pisma in tako sem potem predlagala Mateji, da bi zelo tako se mi je zdelo to pogumno se lotila v bistvu čisto nepomembnih z vidika slovenske zgodovine oseb, žensk, ki niso zapustile nekih takih sledov, ne, kakšne stavbe ali pa kakšnega dela umetnine in seveda Mateja je kot vedno bila odprta tudi za take predloge. Zdaj bom samo odprla, ker sem pa pripravila nekaj slikovnega gradiva. Skratka, predlagala sem ji družino, kajti pisemski arhiv te družine sem imela na razpolago in nekako sem želela to potem tudi rekonstruirati življenja ženskih predstavnic. Zdaj o nekaterih, ker je pač to družinski arhiv, sem kar nekaj vedela. Potem se je izkazalo, da so najbolj zanimive seveda tiste, o katerih nisem v bistvu vedela nič, dokler se tega nisem lotila. Gre torej za družino, rodbino Borštnik in kasneje tudi Kremenšek. Torej to je rodbina, ki izhaja iz Rakitne, še vedno so na Rakitni Borštniki. Pravzaprav tukaj vidim, da sem naredila eno napakico, v bistvu je to Borštnik z T-jem, ampak zakaj sem se verjetno zatipkala? Zaradi tega, ker je ena izmed potomk te družine, Marja Borštnik, literarna zgodovinarka, pa potem v bistvu že njen oče Franjo Borštnik je ta T izpustil. Druga, torej ena linija te rodbine je torej živela v Borovnici oziroma v Dolu pri Borovnici, tretja pa na Gorenjskem, tako da Ignacij Borštnik je bil pravzaprav bratranec določene generacije, da tako rečem, in ta je pa seveda izhaja iz Cerkelj na Gorenjskem. Jaz sem se posvetila v bistvu dvema generacijama, in sicer prvi generaciji, torej Mariji Borštnik, ki se je potem kasneje poročila v vas Laze pri Logatcu, potem njeni sestri Marjani in njuni svakinji Mariji, to je bila sestra njunega brata Janeza. Potem pa je v tej družini torej bil še sin, ta preomenjeni Franjo, ki je bil oče že omenjene Marije Borštnik. Skratka, izbrala sem si dve generaciji, ker so od vseh teh predstavnic, torej teh dveh generacij, pisma ohranjena v tem družinskem arhivu in v bistvu ta korespondenca je zelo obsežna. Torej začne se leta 1878, iz tega leta je ohranjeno prvo pismo tele Marije Kremenšek, ki je tukaj čisto na prvi sliki, možu. Njen mož je bil namreč takrat zaprt na Žabjeku in sta si dopisovala, tako da je ta pisma so zelo zanimiva, marsikaj izvemo o njih, v njih o gozdu, ker so pač, on je bil tam zaradi krivosečnje. No, potem ta pisma trajajo pa vse potem do 30 let 20. stoletja, sem pa jaz obravnavala samo pisma do leta 1903, ker v to leto v bistvu datirajo ta zadnji pismi teh dveh deklic, oziroma te deklice na koncu, ki je bila hčerka te Kremenšek Marije in ob njej sta pa še dve njeni sestri, ki sta torej tudi si izmenjevali pisma. Tako da ta korespondenca v bistvu obsega 224 enot in zanimivo je tudi to, da zato sem izbrala to sliko deklice, da pisma te Marije
Marije, Mici Kremenšek so v bistvu otroška pisma. Hkrati pa obstajajo tudi pisma njenega bratca, ki je potem v Ljubljani seveda obiskoval Realko in sta si dopisovala. Tako da ta korpus je res zelo zanimiv. No, zdaj seveda jaz sem vsa ta pisma analizirala, tako da to je v prispevku prikazano in kar je v bistvu bilo zanimivo, mi je bilo to, da o nekaterih od teh oseb nisem, se pravim, o Borštnik Mariji in o njeni svakinji Marjani, nisem vedela ničesar, pravzaprav niti njunih rojstnih podatkov ni bilo, tako da sem vse to morala nekako poiskati in v bistvu ta Marjana se je pol izkazalo, da je imela pravzaprav tako zelo žalostno življenje, na koncu je v bistvu umrla kot zapuščena ženska, medtem ko pa Borštnik Marija je pa pravzaprav potem se izkazalo, da je bilo njeno življenje zelo razgibano in nekako to tudi odražajo pisma. Takoj, ko sem brala pisma Marijane, so zelo preproste, vidi se, da je verjetno imela kakšno leto, dve osnovne šole narejeno, kolikor so pač takrat večinoma take vaške deklice obiskovale, medtem ko me že zato je v bistvu nekako sem iz tega tudi potem želela več odkriti, ker je pa ta Marija Borštnik, pa njeno pismo je bilo pa tako zelo drugačno, tako da dejansko se je potem izkazalo, kako v bistvu je bila neka povezava med to preprostostjo, neizobraženostjo Marijane in v bistvu Marije, čeprav sta očitno izhajale iz precej podobnih okolij, ampak se je njuno življenje potem čisto drugače nekako oblikovalo, najbrž zaradi pač tega, ker sta bili tako različni. Tako da jaz bi v bistvu predstavila, da ne bom predolga, samo življenje Marije Borštnik, tako kot sem ga rekonstruirala potem iz različnih dokumentov, iz matičnih knjig, s pomočjo različnih, kako bi rekla, kolegov, kolegic, ki so me potem napotili še na druge in tako v bistvu iz tega, da na začetku sem imela samo nekaj njenih pisem, se je na koncu sestavila, se mi zdi, ena taka prav zanimiva življenjska zgodba in bi vam jo zdaj na kratko predstavila. Pa še kakšno njeno slikco, torej tukaj z sinom in možem. Torej Marija, rojena Verbič, poročena Borštnik, je imela zelo razgibano življenje. Zanjo je sicer vse do smrti njenega prvega moža, Janeza Borštnika, veljal rek, ki ga je Zofka Kveder zapisala v romanu Njeno življenje, da namreč ženska ni krmilarica svoje usode. Janez Borštnik, s katerim se je poročila 3. februarja 1868, je bil namreč lahkomiseln pustolovec in človek, ki je želel živeti preko svojih zmožnosti in zato si je sposojal denar pri sorojencih, ki pa niso bili ravno najbolj, kako bi rekla, dobrosrčni in so seveda zato zahtevali tudi visoke obresti. Iz matičnih knjig lahko razberemo, da je Marija rodila 8 otrok in o svojem življenju na tej domačiji, torej v Dolu pri Borovnici, je svoji svakinji Mariji, ta Marija, ki pa je imela res tako urejeno življenje, bila je gospodarica na domačiji, skratka pri njej je vse nekako teklo, kot pač naj bi teklo. Skratka, ta Marija je priporočala, da bi bilo dobro, če bi malo več molila in takrat je Marija napisala, bom to prebrala, da malce zaživi skozi lastne besede pred nami. Pri nas je bil malokrat kakšen hlapec, večina so bili najemniki in najemnik, pa veš, se si izkušena, komaj žlico doli dne, pa že hitro teče na svoj dom in tako za moliti jih ni ostalo skoraj nič. Tudi dostikrat je bilo to, posebno ob nedeljah, ko sem imela 10 glav živine v hlevu, pa nisem imela ne hlapca, ne dekle in nedeljo tudi ne najemnika. Tako potem ni imel kdo moliti. Jaz sem mogla pridno delati, nisem imela časa misliti na molitev in tudi to ti rečem, ko bi on denarja ne imel, ne bi vedno okrog hodil, potem ko je ostal kakšen dan doma pri delavcih, mu je bilo zaradi pomanjkanja gospodarstva vse narobe. To pa moram reči, kar se tudi ti lahko spominjaš, da sem trpela pri tej hiši poživinsko.
da nisem imela nikakršnega življenja, nikakršnega veselja, bila sem vselej suženj. O odvisnosti ženinega ugleda od moževega je v istem pismu trpko, a bistroumno zapisala. Rekla pa sem že dostikrat, in to je resnica, da kadar gre gospodarstvo prav, vsak pravi, on je izvrsten gospodar, je priden in varčen, če pa gre slabo, ni nič vredna gospodinja, nima v hiši molitve, nima pravega reda in sploh nič ni vredna. Ko je Marija pisala to pismo, je družina že živela v Ljubljani, kjer je Janez Borštnik imel gostilno, natančneje v Kurji vasi, kamor se je odpravil po boljšem in lažjem zaslužku. Zadolžena domačija v Dolu pri Borovnici, ki jo je prevzel kot najstarejši sin, pa je medtem prišla v tujo last. Janez Borštnik je za posledicami daljše tuberkuloze, torej bolezni, umrl 4. marca 1893, vendar je iz pisem razvidno, da je vsaj od leta 1891, ko je bil zaradi dolgov zaprt na Žabjeku, prevzela ona skrb za družino in gostilno. Po moževi smrti je najprej vodila to gostilno v Kurji vasi, nato pa je imela gostilno v središču Ljubljane v tako imenovanih takrat Prešernovih ulicah, danes je to Čopova ulica. Skratka, preselila se je iz v bistvu nekega predmestja v samo središče in očitno to zaradi svoje sposobnosti. Skratka, vse to gotovo priča o njeni ambicioznosti, ki pa sta se lahko v bistvu izrazili šele, ko je postala vdova. No, z moževim sorodstvom, to je razvidno iz pisem, njen odnos ni bil enostaven, saj jim je zamerila, da so mu denar posojali za visoke obresti, po drugi strani pa se je na začetku vsaj morala tudi sama večkrat obrniti nanje s prošnjo za denarno podporo. Zanimivo je, da se ta odnos ni izboljšal niti potem, ko se je njen prvorojenec Ivan poročil s svojo sestrično Ivanko, hčerko Marije in Jožefa Kremenška, in ta Ivanka se je prej bila njena fotografija na platnu, sicer pa je bila ta fotografija tudi objavljena, samo kot zanimivost povem, v Domu in svetu. Bila je prijateljica fotografa Davorina Rovška, ki je očitno to fotografijo potem poslal, in tako ona kot tudi sestra kasneje sta obe se potem znašli na straneh Doma in sveta. No, skratka, kot lahko sklepamo iz teh ohranjenih pisem, njene torej snahe Ivanke so Marijo dojemali kot slabo mater in očitno niso imeli razumevanja za to, da je vse otroke preživljala in tudi izšolala sama. Tudi ta sin Ivan je v bistvu na Dunaju doštudiral medicino. Morda se tudi zato, kot beremo v Slovenskem narodu, tukaj sem dala pač slikco iz Slovenskega naroda, odločila, da leta 1900 odide v Ameriko. Skratka, jaz sem tale listič našla v bistvu že med pismi in vedno se mi je zdelo zanimivo, kaj se je pravzaprav potem zgodilo z Marijo v Ameriki. Še posebej, ker je pač tudi ta Ivanka tako precej zaničljivo rekla, da je kar pustila sina in hčerko, ki takrat še od teh 8 otrok nista bila preskrbljena, in se odpravila v Ameriko. Ampak skratka, nekako se mi je zdelo, da na to vprašanje nikoli ne bom našla odgovora. Seveda danes z današnjimi možnostmi digitalne knjižnice seveda se da marsikaj poiskati in najti, in tako sem dejansko z tem kar precej dolgotrajnim, bom rekla, kar udarjanjem skoraj, našla njeno ime omenjeno v članku, ki ga je v bistvu podpisala sama. To je bilo eno tako obvestilo, objavljeno v Ameriškem Slovencu, in sicer se glasi takole. Lansko leto v svečanu sem došla v Ameriko.
Takoj se je bila raznesla govorica, da je došla v Joliet neka ženska, ki je v Ljubljani umorila svojega moža in je pred kaznijo pribežala tu sem. Vsakdo pa ne ve, da je tako grozna in neresnična očitanja in obrekovanja preveč težko molče prenašati, zato svarim prav resno vse tiste, ki so doslej to laž raznašali, naj tega v bodoče več ne stori. Moj pokojni mož Ivan Borštnik je umrl pred 8 leti na jetiki, ki je rodbinska bolezen in na kateri je 5 let bolehov. Kdor se če kaj več o tem prepričati, naj piše na magistrat v Ljubljano. Podpisala se je kot Marija, rojena Verbič, udovela Borštnik, poročena Tekavčič. Mislim, da iz tega zapisa veje res samozavest in upornost ženske, ki se je, če se prej spomnimo, sama poimenovala sužnjo, v bistvu spremenila dejansko v krmilarico svoje usode in si na drugi strani Atlantika ustvarila novo življenje in očitno tudi nov zakon. Kaj se je potem naprej odvijalo z njo, nekako sama nisem našla odgovora na to, ampak kot sem rekla, pomagale so mi kolegice in na tem mestu bi se zahvalila doktorici Mirjam Milharčič-Hladnik, ki je aktivirala svoje zveze seveda v Ameriki in tako je gospod Joe Valenčič seveda odkril, kaj se je potem zgodilo z Marijo Tekavčič, kako je skratka, kdaj je umrla. Torej, očitno se je poročila, no, umrla pa je potem, skratka, stara 60 let, tako je bilo zapisano v Enakopravnosti, to je bil časopis ameriških Slovencev. V torek je umrla 60 let stara Marija Tekavčič, rojena Verbič z Vrhnike, soproga Josipa Tekavčiča, potem je naveden naslov v Chicagu. Pokojnica je bolehala že več let, a zadnjih par let je izgubila vid popolnoma. V Ameriki je bivala 20 let, ves čas v Jolietu. Poleg soproga zapušča še v stari domovini 3 sine in 1 hčer. No, kar je zanimivo iz tega zapisa je to, da je bila Marija rojena leta 1851 in je torej bila ob smrti dejansko stara 70 let, tako da očitno je 10 let prikrila, morda tudi zato, ker je bil ta Josip Tekavčič pa mlajši od nje, ampak očitno se to nikomur ni zdelo nič nenavadnega, očitno je teh 10 let dobro skrila, ne glede na to težko in razgibano življenje. Tako da bi zaključila s tem, da pravzaprav Marijina življenjska zgodba priča o tem, da je ženska v patriarhalni družbi in dobi 19. stoletja lahko uresničila svoje ambicije in sposobnosti šele kot vdova, saj je bil s tem njen položaj bolj ugleden kot položaj neporočene ženske. Kot izseljenka pa je Marija Borštnik nenazadnje uresničila še eno izmed ne tako redkih ženskih usod na Slovenskem v poznem 19. stoletju in v začetku 20. Tako da to je še moj prispevek. Zdaj pa seveda smo tukaj, če kdo želi kaj vprašati ali pa morda kdo od avtorjev in avtoric prispevkov, tudi nekaj vas je danes med nami, bi želel kaj dodati, spolno uravnotežiti ta današnji večer še s kakšnim portretirancem v zbirki oziroma v almanahu, ali je morda kakšno vprašanje, komentar. Žal Mateje ni, ki bi gotovo bila najbolj primerna, da ji zastavimo kakšno vprašanje. Sej ne, da bi... Ja, ker mene nekaj zanima. Kako to, da si dobila v roke so to zbirko pisem? Meni se zdi to blazno dragoceno, no? Ja, v bistvu to je družinski arhiv, tako da pač to je ležalo zakopano. Jaz sem že dlje časa, ko sem pač to želela, ker sem jih brala ta pisma, kaj iz tega narediti. Potem smo imeli možnost v enem študentskem projektu to prepisovati. Potem je bila še korona, ki je za kakšno stvar celo bila dobra, da smo potegnili stvari iz predalov, ki jih prej nismo. Tako da, ja, to je v bistvu v hiši
se ohranil, ker pač usoda teh žensk je bila taka, o katerih sem govorila, da se ni nobena poročila, oziroma ena se je, ta, kot sem rekla, pa se je potem tudi zelo hitro vrnila, ker je mož zbolel, na Reki sta živela, tudi on je, kot je rekla Marija, to je bil njen sin za rodbinsko boleznijo, tuberkulozo umrl in tako se v bistvu to ni nikamor razneslo. No. Ta sin, ki je pa bil še njihov brat, deček, ki sem ga omenila, pa tudi v bistvu ja, se je ohranila ta dediščina. Jaz sem hotela v bistvu samo dodati temu, kar si Vesna ti povedala, da sem se jaz z mladiko v bistvu srečala prvič v zapuščini Zofke Kveder, zato ker je njena hčerka Vladoša obiskovala tudi internat, živela je v internatu, tako da je Zofka kar nekaj pisem, ker pa je bila zelo taka uporniška, napisala Mariji Vesner in so ta pisma dejansko tudi ohranjena Zofki na Mariji Vesner, ne pa obratno, mislim, da obratno jih ni. In tam so tudi bili zelo veliki prijateljici s Karmelo Kosovel, ki je tudi takrat obiskovala mladiko in tudi pošiljala je, mislim, da Vladoša razglednice, na katerih je razvidno, kako lepo je bila opremljena mladika, tako da ta mladika, sem zelo vesela, da si to naredila, ker mi je tako zelo zanimiva že dlje časa. Ja, zelo zanimivo. Sej, če lahko sam še dodam, ker si me spomnila, Marija Vesner je drugače bila zelo kontroverzna vzgojiteljica. Ne? Ona je bila nadzorovalna dama, se pravi nekdo, ki je imel vlogo paziti na moralo teh deklet, in je bila po eni strani, so jo nekatere opisovale kot zelo zoprno, kar dost strogo, bi rekla, da mestoma celo mogoče malo nasilno, ne, včasih je kar vlekla pod umivalnik pa umivala ličila dol recimo, ne, ali pa druge so bile bolj mile, pa so rekle, da je bila sam stroga, da so mogle vedno biti urejene in tako, ampak nobenih ličil in njih pripravljala za žene pa negovalke doma, ampak so morale biti zares vzdržati pri svoji časti, ali kako bi rekla. Ne. Ilka Vašte recimo je zapisala, da pač ni živela, da se je zataknila nekje v času. Ne. Ona je živela v nekem času 19. stoletja, s časom ni šla naprej. Če pogledate slike, fotografije njene, je bila do vratu zapeta, imela je tle uno broško, bel vratniček, broško, te črne obleke, zelo temne obleke, dolge in tako, da je zares bila zelo v tem smislu zelo tradicionalna, bi rekla. Ne. Ampak kljub vsemu, ne, je zagotovila vendarle izobrazbo toliko in toliko ženskam. Ne. Še kakšno vprašanje mogoče? Ti si rekla, Gaša, da bi? Ne, videla sem eno vprašanje v publiki prej, zato. Še vedno želje vprašati? Jaz ne vidim, ker tako malo sedim, da nimam čisto pregleda. Aha. Nismo sprovocirali. Tako, ja. Ja, nobenih pisem, ohranjena so samo ta pisma, preden je šla v Ameriko, potem pa zgleda, da mogoče so ji tako zamerili in ona njim, da niso, ali pa so se zgubila, no, ampak po mojem, da ne, ker so vsa pisma ohranjena, tako da je ta pot, po mojem, ki jo je tam naredila, bila toliko drugačna in drzna, da se je zdelo morda, da ne bo to sprejemljivo. Je pa res, da je tudi njen sin potem umrl, mislim, da leta 1903, tako da se je ta zveza v bistvu tudi na nek način pretrgala, potem je bila samo še v bistvu družina njene svakinje. Ne. Ne, ni nobenega obeležja, ni na stavbi. Ne. Taka splošna vednost danes je, da je to bilo zgrajeno istočasno kot, oziroma par let
kasneje kot realna gimnazija, ki jo Max Fabiani naredil, ne, ampak takrat tudi z veliko donacijo tega Gorupa, ne, dobrotnika Gorupa in pa, ko se je združilo, se je zdelo, kot da je to bilo grajeno hkrati z istimi sredstvi in tako naprej, ne. Tako da po moje ministrstvo za zunanje zadeve niti ni za kriviti, da nimajo stavbe, ne, zagotovo bi bilo pa treba zdaj to vednost ven prinesti in to obeležje zagotoviti, ne. Vsaj mesto Ljubljana, jaz mislim, da bi se mesto Ljubljana lahko angažiralo, ampak je res tudi to, da moramo mi, ki to vemo, ne, da moramo mi, ki to vemo, pač to povedati, ne, pa narediti nekaj okoli tega, to pa je tudi res, ne, ker je taka zakopana vednost to, no, ja. Jaz sem imela malo več slik, sem hotela še pokazati, sem prej pozabila, ampak več ne dela. V bistvu sem jaz napisala doktorat o meščanskem življenju v Trstu. In sem potem ugotovila, da je bil ta Richard Burton in potem še bolj njegova žena, sta bila blazno vpletena v to življenje, kajti naučila sta se tudi italijansko, znala sta nekaj nemščine tudi in govorila tudi francosko in angleško, tako da sta se zlahka sporazumevala z drugimi prebivalkami in prebivalci Trsta in sta se res upela v to mesto. Ona je, kot sem omenila, bila velika dobrodelnica, vodila je raznorazna društva, predvsem za pravice živali se je zauzemala v tem mestu, no. Kar je bilo takrat precej nenavadno, zanimalo jo je tudi vegetarijanstvo, čista eksotika takrat, pa spiritualistične seanse so jima bile blizu, čeprav je bila ona zelo verna. In neka iskra, no, se je zbudila v meni in potem sem delček doktorata namenila njima, še zlasti njej. In ko je Mateja brala moj doktorat, jo je to zanimalo in me prosila, če bi to malo razširila. Meni se zdelo, ne vem, slovenski almanah, ona v bistvu je niso zanimala ta nacionalna gibanja, še zdaleč ne konflikti recimo, ne. Pa me je vendar prepričala in mislim, da je njena zgodba na mestu, ker mogoče ne govori o nekih obrobnih ljudeh ali pa o ljudeh, ki so bili odrinjeni na rob pozabe, pa vendar je ona živela celo svoje življenje v senci tega svojega moža in je njena prepletenost z mestom Trst danes neznana, no. Tako. Hvala. Jaz bi mogoče samo dodala, da vsa ta pisma, o katerih sem pisala, so tudi v elektronski zbirki, sam zdaj nam ne deluje, da bi pokazala, tako da so vsa dostopna tudi javno. Ja, mogoče poveš, kje? Ja, mislim, dostopna so pač na spletnem naslovu pisma-rch.ung.si, to je pač elektronska zbirka, ki jo imamo na Univerzi v Novi Gorici in kjer niso samo ta pisma, so tudi pisma Aleksandrink, skratka, sploh ta dediščina na tem področju primorske, notranjske, to smo ustavljali in tudi nadaljujemo, tako da zdaj so tudi vsa pisma Videje Raj, pisateljic, pesnic smo že vnesli, skratka delamo na tem. Mislim, da imamo kakih 500-600 ta hip. In se tudi da iskati po ključnih besedah, skratka imajo meta podatke, vse je odprto za javnost, razen popravki, to pa ne dovolimo. Ja, zgleda, da smo izčrpali. Jaz vas moram še povabiti seveda k nakupu knjige. Nekaj knjig je danes na voljo, mislim, da 10% popust, če sem si prav zapomnila, dobite promocijski danes, tako da mislim, da se na gospoda Cirila lahko obrnete. In sicer pa vabim k branju, vsi prispevki so resnično zelo zanimivi.
kot vedno v tej zbirki, tako da hvala za pozornost in lep večer še naprej.